Ja, prostorska intervencija je v bistvu poseg v obstoječo gradbeno okolje med popolnoma enakima dvema, je vedno ena, ki ti je bliže in je vedno razlog, zakaj. In če lahko prideš do utemeljitve tega občutka, je v bistvu tudi to dober kriterij. Eno je firmitas, trdnost, varnost, drugo je pa v bistvu magičnost, iluzija in pomeni, simbolika. Omejitve so vedno kreativne. Omejitve ne pomenijo samo ustavljanje, blokiranje. Konec koncev narediš SWOT analizo ali pluse in minuse, kategorije pluse in minuse in vidiš, kaj ima več plusov in kaj manj minusov. Dobrodošli v novi epizodi podcasta Dimenzije doma. Danes bomo govorili o prostorskih intervencijah, o manjših ali premišljenih posegih v obstoječ prostor, ki lahko popolnoma spremenijo njegovo uporabo in doživljanje. Z nami ponovno Aleksandar Vujović iz studia SUPA, kjer prostorske intervencije razumejo kot strateške in vsebinsko močne posege. Gre za premišljene izboljšave, ki prostor oživijo, povežejo ali mu dajo novo vlogo, bodisi v javnem prostoru ali zasebnem okolju. Aleksandar, lepo pozdravljen. Lep pozdrav. Za začetek, kaj pravzaprav pomeni intervencija v arhitekturnem smislu? Kako bi to pojasnili nekomu, ko prvič sliši ta izraz? Ja, prostorska intervencija je v bistvu poseg v obstoječo gradbeno okolje, lupino, in zdaj je lahko začasna ali trajna, to je prva delitev, druga je pa lahko v notranjem ali zunanjem prostoru. Se pravi, če sem še bolj plastičen, lahko je, jaz sem dolga leta nekoč bil scenograf, usporedno z arhitekturno prakso, in nosim iz gledališča ta nek občutek in željo po začasni magiji, magičnosti, ki pa v bistvu zgine. To so začasne, to so danes, kar delamo razstave, intervencije v javnem prostoru, ali že opremljanje nekogaršnjega stanovanja je ravno tako intervencija, ki pa je nekje vmes, je verjetno tudi začasna, ampak za par let. Tako da tudi interior design vidim kot intervencijo. Take prostorske, trajnejše intervencije so pa recimo obeležja, spomeniki ali izboljšave javnega prostora, nekega trga, parka, okolja. In je hkrati take intervencije so tudi dobre, vse te prostorske intervencije so dobre vaje, ko bi rekel, značaja in ega, kaj ti vstopaš v nekogaršnjo že vzpostavljeno okolje, tako nekega uporabnika ali uporabnikov ali javno okolje, pa tudi nekega avtorja, arhitekta, krajinskega arhitekta, urbanista, in v bistvu se odzivaš tudi na to in skušaš biti v nekem spoštljivem dialogu s tem. Ko pa govorimo o prostorskih intervencijah, kaj je tisto, kar loči običajne prenove ali dekoracije? Ja, zdaj, dekoracija je tak slabšalen, danes ima pomen v tem kontekstu. Pomeni, da nekritično olepšuješ ali sičiš z dodatnimi informacijami neki prostor, ki onkraj formalnega izgleda nimajo dodane vrednosti. To bi bila dekoracija. Na drugi strani vsebinski poseg ali izboljšava pa pomeni ne samo funkcijo, ampak tudi izgled, ki je skladen z kontekstom, in pa funkcija, ki dodaja neke nove izboljšave ali dodatne programe v nekem prostoru. Jaz imam rad, spet se, kot smo omenjali prejšnjič, imam rad hibridizacijo, kjer v bistvu z enim posegom lahko opraviš več stvari. Tak primer je recimo obeležje Izbrisanim v Ljubljani, ki smo ga zmagali na javnem anonimnem natečaju leta 2023 in se ga istega leta tudi zgradilo, ki je v bistvu obeležje enemu hudemu zgodovinskemu dogodku in hkrati igralo, kjer se otroci plezajo pod njim, na njega in tako. To se mi zdi, da ena taka lepa lastnost sodobne javne plastike ali intervencije v prostoru, da v bistvu
stvar se nam odloži venec, ko je treba, ampak večino dni pa v bistvu otroci po njem plezajo ali se nekdo fotografira za neke druge potrebe. Jaz to ne vidim kot slabo, ampak kot dobro lastnost. Sami zagovarjate, da morajo biti intervencije vsebinsko močne in inovativne. Kako vi to razumete? Kaj je tista vsebina, ki daje posegu pomen? Ja, vsebina je vedno vezana na temo, ne? Na temo, na katero posegaš, ne? In hkrati na prostor kot kontekst, kot okolico, v katerem posegaš, ne? Na pamet mi pade v bistvu intervencija v bodočo sosesko Povšetova, kjer je na javnem natečaju zmagal nek drug arhitekt in je vodja projekta. Mi smo pa na dodatnem natečaju, kasnejšem, bili eni izmed zmagovalcev za intervencije, ne? In pa smo v bistvu kandidirali neko mizo, ogromno mizo, kjer se recimo pol soseske NKR usede skupaj v zunanjem prostoru pod drevesi. Hkrati je pa to ni navadna miza, ampak je v bistvu povečava, njena površina je povečava izrezanih napisov z te iste lokacije iz starih zemljevidov, ne? Se pravi, ne gre samo za formalno izgled, da je miza lepša, ampak pove tudi vsebinsko, da je to zgodovinsko preplasten in bogat prostor, kajti tam recimo Povšetova je na Poljanah v Ljubljani, kjer je nekoč bila mestna pristava, pa predtem je v nemščini imela svoj izraz in smo v bistvu in kasneje v slovenščini še nekaj njih do Snage, ne, ki je tudi taka brownfield investicija, torej na prejšnjem območju Snage se gradi nova soseska, se bo gradila. In smo vse to vzeli kot različne mize, ne, ki pa v bistvu kandidirali idejo, da v bistvu vsaka predstavlja neko popestritev v prostoru, estetsko, ne, hkrati funkcijo, da se ljudje lahko družijo, hkrati pa razlikuje NKR ali stavbni otok od drugega, kaj ti pišejo različne stvari iz različnega obdobja, ne. To je mogoče en plastičen primer, kako vidim, da estetika gre skupaj s funkcijo, skupaj s pomenom, tudi simboliko, ne. In če ločimo eno od teh elementov posebej, dobivamo ali formalizacijo ali neke vrste sterilno brutalnost, ne. Zdaj smo obdelala dva neka taka, primera iz prakse, pa me zanima, a je mogoče še kak tak primer, ko ga zdaj imate v glavi, kjer je bila majhna investicija po obsegu, ampak učinek je bil pa velik po tem, kako se prostor uporablja. Ja, recimo, da zdaj počrtamo še en meni zelo drag projekt, ki pa je začasna intervencija. Sicer sva bila z sodelavko, s kolegico, povabljena k samostojni razstavi v galeriji Desa, ne, mojih scenografskega opusa, ne, in ne samo, da smo razstavili te neke plakate z scenografijami, ampak smo tudi predrugačili prostor galerije, ne, da smo v bistvu elemente iz ene predstave naselili in jih prilagodili prostoru galerije, tako da si lahko aktivno pogledal vse te plakate, to, kar je nujno ali predpogoj, hkrati je pa v bistvu si se gibljal med mizo, nekim gramofonom, na nekemu tepihu ogromnemu, z osvetlitvijo, ki je vse skupaj tematiziralo nek tekst iz neke predstave, neke citate, ki so ti lahko pomenili, če si poznal vsebino, dodaten layer ali plast simbolike in pomena. Lahko so pa tudi izgledale samo zanimivo, če si vstopil nevedoč in tudi ni nič narobe s tem, ne. Ne rabimo vsi biti posvečeni vsak detajl, vsake stroke ali izdelka. Ti je bilo pa zanimivo in drugače in si se v bistvu odzival na direktne formalne dražljaje, ne. In seveda to je vse skupaj trajalo, ne vem, še mesec, dva, je bila leta 2019, in se pospravi, ne. Je tako kot v gledališču, vse skupaj zgine, ne. Mora biti varno, mora biti magično, to dvoje se ponavadi dostikrat skuša izključevati, ne. Teži vsako svojemu, ne. Eno je firmitas, trdnost, ne, varnost, drugo je pa v bistvu magičnost, iluzija in pomeni, simbolika.
Ko pa to združiš in še dodatno funkcijo omogočiš, ne, se mi pa zdi, da si spet ponovno zmagal, tokrat v notranjem začasnem, pa vendarle pomembnem intervencijskem postopku. Ne. Da smo govorili o malo bolj trajnostnih, pa malo bolj začasnih intervencijah. Kako se pa odločite, kje poseči in koliko poseči, da prostor dobi novo življenje, da ne bi izgubil svojo identiteto? Ja, identiteta je zanimiv pojem. Ne? Identiteta je zelo fluidna stvar, ne? Kot prvo. Ne? Identiteta v prostoru je lahko marsikaj. Ne? Eno so programi, ki tam delujejo, recimo identiteta te stavbe, kjer smo, je proizvodnja. Ne? Ampak to se lahko tudi spremeni. Ne? Drugo je oblike in objekti in poudarki, ne? Ki so. Vedno se naredi, hočem reči, da nisem predolg, selekcija vrednosti nekaterih identitetskih elementov in pa po valorizaciji nek ukrep. Ne. Večinoma se prilagodiš neki identiteti in dodaš mali kamenček v pestrosti, ne. Včasih je pa tudi predrugačiš. In tudi mi, ta jezik, v katerem danes komunicirava, nima nič s tistim izpred 100 ali 150 let z isto slovenščino. Ne? Tudi to je naša identiteta, pa se vseeno razvija in spreminja. Ne? Če bi poslušalci razmišljali o prenovi ali pa izboljšavi svojega doma, vrtnega prostora, delovnega okolja, karkoli pa že, kako naj razmišljajo o intervenciji? Kje sploh začnejo? Kaj je tista prva misel, ko bi jo mogli dobiti v glavo? Je želja, ki prihaja iz potrebe. Ne? Se pravi, preprosto je, uporabniki, laiki vedno razmišljajo in vsaj večinoma vedno razmišljajo, kaj potrebujejo. Ne? Ali potrebujem, imam premajhno stanovanje, bi rad večjega, ne? Imam premali obrat, pa bi rad aneks, dodatek, prizidek temu, ne? Da dodam novi stroj. Ne? Imam, preveč zaposlenih, pa premalo prostora. Ali obratno, podedoval sem ogromno hišo, pa ne vem, kaj bi z dodatnim nadstropjem, ki ga ne uporabljam. Ne? Vedno je fajn izhajati iz potreb, kajti potem tudi smo kot ta znamenit pregovor pravi, smo na pravem vlaku in potem bojo vse postaje prave. Ne glede na to, kako hitro pridemo do njih. Če pa smo na napačni smeri, pa napačnem vlaku, bojo pa vse napačne. Ne? In zato je fajn izhajati iz potreb in omejitev. Ne? Omejitve so vedno kreativne. Ne? Omejitve ne pomenijo samo ustavljanje, blokiranje in zanikalce razvoja, ampak ravno obratno, lahko dajo specifične robne pogoje, kjer se odzoveš drugače, kot si se drugje in bolj stelirano na uporabnika in naročnika. Ne. Tako da v bistvu, in glavna začimba tretja, ne, je pa v bistvu kreativa. Razmišljanje v različicah, ne, razmišljanje v variantah, ne. Recimo, jaz sam sebi, ko razmišljam o nekem prostorskem izzivu, bodisi to, da gre za spomenik ali naselje, nikoli nisem zadovoljen, če domislim samo eno rešitev, ker vem, da eno tako preprosto pravilo je, da so 3 dovolj, ne? Da vsaj med 3 razmisliš in mogoče še izboljšaš tisto najboljšo z vplivi drugih 2. Ne verjamem v ta genialni ki izkašlja eno na prvo žogo in je to. Ne? Bolj sem ta garaški imam pristop v bistvu raziskovanja sebe in robnih pogojev do mere, dokler ni primerjalnih različic, med katerimi lahko vzpostavimo dialog. Ne. Zdaj, rekel si, da neke 3 ideje, rešitve, kakorkoli bomo tem rekla. Kaj pa so ponavadi pol tisti dejavniki, zakaj se pol odločiš za eno rešitev? Ja, to pa je veliko nekih dejavnikov. Presojaš, napišeš, konec koncev narediš SWOT analizo ali pluse in minuse, ne, kategorije pluse in minuse in vidiš, kaj ima več plusov in kaj manj minusov. Ne. To je taka matematična, naravoslovni pristop. Drugo je ponovni razmislek o hierarhiji
elementov, ki so vhodni podatki, ne? Ki so potrebe ali želje naročnika ali omejitve. Ne? In tretje je šele ta gestalt pristop, vključimo, je pa to, kar ti iz želodca pravi. Ne? Med popolnoma enakima dvema je vedno ena, ki ti je bliže in je vedno razlog, zakaj. In če lahko prideš do utemeljitve tega občutka, je v bistvu tudi to dober kriterij. To je že tako. Ja. Dobro, Aleksandar, hvala za ta lepo pogled v intervencije v arhitekturi. Hvala tudi vam, dragi poslušalci, da ste bili z nami v tej epizodi. Če vam je bila ta všeč, vas vabim, da ocenite podcast, ga delite z drugimi in se nam pridružite v prihodnjih epizodah, kjer bomo še naprej odkrivali nove dimenzije doma.